V Milano so se z državniškimi častmi poslovili od nekdanjega italijanskega premijeja in medijskega mogotca Silvija Berlusconija. Umrl je v ponedeljek v 87. letu starosti za kronično levkemijo. V Italiji je danes dan žalovanja. Pogrebne slovesnosti se je od tujih državnikov udeležil madžarski premijer Viktor Orban. Zastave Italije in Evropske unije so danes v Italiji spuščene na polovici Droga. Pogrebnih slovesnosti v stolnici v Milanu se je udeležilo več kot 2000 ljudi, med njimi visoki italijanski politiki, od evropskih voditeljev med drugim madžarski premijer Viktor Orban. Pred milansko stolnico se je zbralo več tisoč ljudi, ki so pogreb kontroverznega politika in medijskega mogoca lahko spremljali prek dveh velikih zaslonov. Per un senso di riconoscenza verso Silvio Berlusconi che ci ha fatto sognare. È stato il numero uno nel calcio, quindi nello sport, nella politica, nel mondo imprenditoriale. Berlusconi tudi po smrti razburja italijansko javnost. Od nekdanjih italijanskih premijejev so se že poslavljali z državniškimi častmi. Ni se pa še zgodilo, da bi bil za kakšnega premijeja razglašen dan žalovanja. Razglasila ga je desna vladajoča koalicija. Nekateri opozicijski voditelji, kot je nekdani premijer Giuseppe Conte, so v protest vladni odločitvi bojkotirali pogrebne slovesnosti. Purtroppo una deriva veramente negativa, un trentennio in cui abbiamo perso tanto. Non l'ho mai votato, quindi di sicuro non era per me un leader politico che io possa rimpiangere. Eden izmed najbogatejših Italijanov je med letoma 1994 in 2011 vodil štiri vlade. Desetletje je bil eden najvplivnejših italijanskih populističnih politikov, tudi eden najuspešnejših lastnikov nogometnega kluba Milan. Kljub številnim aferam, sojenim in zdravstvenim težavam je Silvio Berlusconi ustrajal v politiki kot vodja vladne desosredinske stranke Naprej Italija, senator in evropski poslanec.